Tukaj v Šmarjeških Toplicah je prelepa narava, ki te vleče, zelo dobre zdravstvene storitve, lepi bazeni, kar vse koristi zdravju, jaz rečem temu za dušo in telo. Tako da je res lepo in zaradi tega se človek tudi rad vrača. No pa ta voda je dokaj zdravilna, ne? Voda ima tudi toliko zdravilnih sestavin v sebi, da dejansko nam zmehča ude, pomaga, bom rekla, da se lažje gibljamo, predvsem pa tudi druge sestavine, ki pomagajo našemu organizmu. Se kaj udeležujete raznih drugih aktivnosti, kot je nordijska hoja, potem ta terapevtska telovadba? No, terapevtska telovadba, to je vedno obvezno v bazenu. Ta telovadba zunaj, pa znotraj, tako da če je slabo vreme, zelo dobro, zelo se razgibaš, lepo začneš dan in se pravzaprav dobro volje lahko cel dan. Ja, potem je v bistvu so Šmarješke Toplice lahko prijeten vdih v vseh letnih časih. Absolutno lahko v vseh letnih časih, ker ima Šmarješke Toplice v vseh letnih časih svoj čar. Aha. Naj bo sneh, ko greš po tih sicer očiščenih stezicah, pa je sneh na obeh stranih, drevje, se lesketa. Tako lepe podobe so, da bi prav lahko naredil kakšne zelo lepe posnetke, tudi za fotografije, za kartice, kar sem jaz že tudi enkrat naredila, kjer te prevzame ta narava s tem zelenjem, s to vodo. Lepo za eno besedo. To zelenje kar pomirjajoče deluje, ne? Zelo, zelo. To pa sploh. Zelenje je res, da, barva. Zelena je očarljiva in pomirjujoča, tako da se lahko sprostiš. Ko vas tako pogledam, ste zelo zadovoljna? Ja. Z bivanjem tukaj v... Absolutno, zelo, zato ker je res lepo, ne. Prvič postiš, res moraš postiti doma, bom rekla, vse skrbi, vse probleme in se prepustiti, bi rekel, te naravi, vodi, okolici, tudi prijaznim ljudem, ki nas postrežejo, ki so na recepciji in pa tudi v gostem, ki jih spoznaš. To pomeni, da boste še prišla? Ja, če bo lepo sreč, bo, ne.